Največja zahvala gre sigurno Ata Rudiju pa mami Mari, ne? Prita bliži. Ker oba. Ne povem, da gre za družino Slanškovih tudi na naslovnici ugotovili, da se v bistvu vsi dobite, ker je na naslovnici knjige. Na njej so pa poleg Apolonije, še sin Miha, pa žena Kaluža Jožefa in njeni starši in še ostali člani Slanškovih družin. Ja. Naslednja Cveta, ne, kot drug. Mogoče kar izkoristi tole priložnost, ker ste že tukaj, pa mogoče za mi povete, kako ste z Matejem sodelovala. Ja, z Matejem sem prvič stopil v stik prek interneta, ko sem dobil obvestilo, da pač piše to knjigo. Ne? In sem mu ponudil pomoč, če bo rabil kakšne koli podatke. Nisem si jo predstavljal, da bo iz tega nastavil tok dela. Matej, hvala. Nimam besed, da bi se ti lahko zahvalila, mislim pa, da lahko rečem v imenu nas vseh hvala.
in ni materialne dobrine, ki bi ti lahko poplačala to tvoje plemenito, žlahtno poslanstvo. Zaradi tega smo se ti pa hoteli z eno skromnostjo odložiti. Skromnostjo, tako kot je Jolanda predstavila. Drobno, vendar plemenito knjigo Skrivnost, verjetno jo poznaš, je življenjsko vodilo, ki je napotek vsakemu človeku za njegovo duhovno in tudi materialno dobrino. In to materialno in duhovno dobrino boš ti znal spridal koristiti v svojem življenju in ker jo bo znal za sebe koristiti, jo bo znal podeliti tudi med nas vse oziroma med vse tiste, s katerimi se bo srečal. In ti želim veliko lepih, srečnih, sončnih dni. Da smo se danes zbrali na Kopitniku, kjer je to tako Kopitnik je rojeval družino Slanšek in daleč nazaj. Matej, zate imam pa eno darilo in to žepno uro od pradeda, od Slanška Pitata. Organizacijski odbor je pripravil drobno pozornost za najstarejšo udeleženko našega srečanja in za najmlajšega udeleženca srečanja. Najstarejša udeleženka je Pepca, ne Cveta. Je Pepca, seveda v letih ne bomo govorili, to so čisto nepomembne. Se zahvaljujemo Mateju za ves njegov trud, pa mu tudi podaljamo malo darilo. Ki je pač vsake narave, da se ga da tudi uporabiti malo naprej. Ker vidim en lep album s starimi fotografijami, ker bo prostor tudi za nove. Hvala lepa vsem. In zdaj bi res zaključili tole točko s predstavitvijo knjige, s pogovor z Matejem. Pridite bliže vsi, ki ste knjigo naročili, Matej vam jo bo izročil, lahko se vam tudi seveda podpišemo s našim programom kar pohiteli. Thank you.
In glede na debelino bi jaz rekel, da je tukaj stalno. Tule je tudi precej težka zadeva, ki se ne bom dogovorila. Ampak vse, no mogoče se za tega zdaj malo boljše slišmo. Zbrani res po to mogočno lipo se človek kar nekako zave svoje majhnosti in minljivosti. Proti temu mogočnemu drevesu, ki je star, kako se ocenjuje v tem 300-400 let, To so zdaj moje grobe ocene, zato ker sem se malo pozanimal pri strokovnjakih. Oni pravijo, da se dejansko ne da ocen, če ne grejo sondirati. Ne. Potem sem pa malo pogledal, kako so, koliko debele so lipe po Sloveniji na velik nižjih višinah, se pravi okrog 200 do 300 metrov. Ne. In recimo nekako pol lahko prijemam do sklepanja, da je okrog 300-400, ker zdaj smo na višini okrog 900 metrov nadmorske. Ne. Se pravi, da so pogoji za rast veliko slabši kot na 200-300 metrih. Ne. Nuri, mislim, da bomo dobili še kakve pol vastočne podatke, recimo njeno vse, ki se miri v prsni višini, ker so videla, da vas je kar nekaj z metrom okrog hodil. Vem, da je tudi 40, odlično. Kakva višina? 30 do 35 metrov. Torej, lipo smo si Slovenci nekako vzeli za svoj simbol, čeprav je lipa kot simbol in razširjena, dejansko po celotni vzhodni Evropi. Slovencem pa je nekako prirasla v srcu, ko so jo začeli saditi. Oj, mladosti moja. Slavi dogodki govorijo, pa lahko povemo še enega smešnega ali pa dobrega, ne? Mislim, da je tega tudi, tega je pa pevca manj da povedala. Kako so sadilc, nekaj so že tokuc, bunkuc, kako so kradili iz kašče? Ja. Kako so nas dil, ne? Fric je bil najmlajši, ne? In so ga lepo dvignili, zrinili smo plino.
v notranjost, tako da je bil ven tačil ven kuc, ne, ostalim fantom. Pa je bil pa problem, ker ni ven pa že bilo vremen. Potem so mu... Potem, jasno, kača je bila zaprta, ker je gospodar Mika, jasno, sam rad priključil in tisko, kot to zemlji. In potem so mu drva noter potali, oziroma kolena, zato da jih je podlo, da je lahko splezil nazaj ven, da je pobegl. Ko sonce zajde za gori, boš moje videnje. Kjerkol sem hodil, kjer sem bil, pa takšne nisem še dobil, da vlada knjiga. Ja, si je rodil, ja? A ti si od... Od Brane. Brane, aha. Pa tukaj, pa tukaj je Milan. Milan? Ja. Milan je živel tukaj, so bili tlele, ki pa je bil 7 let star, so šli, ki dvoj ljub, so ne kupili. Aha. Ne kupili, tako da je pa v zidnu šel v šulo in do trebaturje hodili. Ja, ja. Kako so pa tukaj hodili, pa po šulo? Svi. Zdraven je pristopila še doža, vseh skrivnosti šivanja ni pozabila in je v vsakem koščku se šila eno lepo oblekico. In upam, da bote ta košček nosil nekje v sebi, na sebi ali pa nekje doma. Najdite lep prostor, lahko jo nosite za talisman, se pravi, da vam bo dal moč, lahko je vaš amulet, se pravi, da bo vaša zaščita. Z mrkimi rokami, še enkrat me na srci, še enkrat ljubi zapriti, iz oči, iz ust mi daj, ker slovo se poljubiti, Pogvihaj, te bom še kdaj, daj slovo se poljubiti. Pogvihaj, te bom še kdaj. Je med 70, 80, mogoče tudi kaj več, pa ni vrak, da ne bi zale ubrano zapeli lepe stare slovenske narodne. Lipa zelenela je. Lipa zelenela je, ali še čemlaju. Sitje meno simala, ja vsem na sem raju.
zatrklja se jabolko, kamor tebi drago. Samo k temu ne trkljaj, koga nemaš rado. Ker mislim, da si zasluži. Zbrali ste se ne samo iz različnih krajev iz Slovenije, ampak prišli ste dejansko iz celega sveta nazaj na Kopitnik, od tam, kjer izvirajo seveda tudi korenine. Zdravljam se seveda v imenu občine Hrastnik, da ste si za vaše srečanje izbrali mesto, odkoder izhajajo tudi vaše korenine. Jaz sem prepričan, da se boste radi vračali, tisti, ki ne živite v občini Hrastnik, v našo občino. Jaz bi se gospodu Županu rad zahvalil in ravno tako, kot je rekla Jolanda, mislim, da je tale knjiga tudi prispevek zgodovini Hrastnika, ne samo zgodovini Slanškov. Črni voz, samo k meni